Ne vem, če se videli, ampak medved je tamle. Laufa dal. Živijo, živijo in dobrodošli na kanalu V naravo. Jaz sem Peter, danes se potepamo pa po Javornikih. Še zajtrk pojem pa akcija. Tamle gor je pa moj cilj. Torej, danes se potepam po srčju Notranjske. Za izhodišče sem zbral hotel v Rakovem v Škocjanov. O samem Rakovem v Škocjanov še malo kasneje kaj povedal. Pa plan je na najvišji vrh Javornikov skočiti, se pravi Veliki Javornik. Pa bom probal nekako krožno turo narediti. Pa nazaj v Rakov Škocjan. Vmes bo pa sigurno še kaj zanimivega. Še dobro tukaj markirana pod desno zavije, da ne grem po tem blatu. Se pa po telem Javorniku se bom v bistvu prvič potepal. Bil sem sicer že na vrh, ampak iz strani Postojne. Tudi tiste je bilo več ali manj pocestno, tako da nisem bil nekaj navdušen. So pa Javorniki delijo tisto pivško Postojnsko dolino oziroma plato s Cerkniškim poljem pa s tem koncem. V bistvu del Snežniškega pogorja, če se ne motim, ali pa en tak podaljšek. In tukaj tudi precej divje je, oziroma rekel, kar divjina. Živijo tudi vse tri velike zveri, medved, volk, ris so tle. In ogromne površine gozda. Tako da, mogoče pa koga srečamo. Inač vroče je ratalo. Gremo naprej. Glede na to, da se še po cesti prehajam, pa imam še malo sape, lahko povem še kaj o Rakovem v Škocjanu. To je v bistvu nekje 3 km dolga dolina, čista kraška zadeva. Ne bi bilo to včasih ogromna jama, pa se je strop udrl, tako da ne bi bila odornica. Voda priteče v Rakov Škocjan iz Cerkniškega polja, kjer pač Cerkniško jezero ponikne v te požeravnike. Tukaj pride ven v iz Zeljških jam, če se ne motim. Potem teče po Raku, se pravi po reka Rak, teče po Rakovem v Škocjanu, gre najprej pod Malim naravnim mostom, potem še pod Velikim naravnim mostom in potem odteče v Tkalca jamo, potem pa odteče proti Planinskem polju, kjer so v Planinski jami združ s Pivko, ki priteče iz Postojnske jame
in potem na Planinsko polje, na koncu katerega ponikne in potem še zadnjič pride ven pod imenom Ljubljanca, v okolici Vrhnike, na več izvirih in to je to. Vkolikor ne poznate Rakovega Škocjana, vam res toplo priporočam, da pridete tole pogled, ker to je najbolj neverjetnih predstav ali pa stvari, ki jim lahko pri nas ponudi kraški svet. Res imate jame, naravne mostove, umirjeno rečico, čez polje teče lepo. Potem vidite, kako pač odteče v jamo noter. In kup lepote tle, no. Pa najlepše pa to, ko se je zastonj. Sam pridete, se sprehajate, neokrnjena narava. Nikoli ni tudi ful ljudi. Enostavno ni toliko poznano, ne vem zakaj ne, ampak poleg tega imate pa tle okoli en kup stvari še za pogled. Bom dal v opis videa link do članka, kjer imam napisan in Cerkniško polje tlele, pol seveda tale izlet, ki ga danes delam, pa tamle Odornica, Unška Koliševka, največji bunker, vsaj kakor jaz vem, iz časa Rapalske meje je tam tudi, pa potem Planinsko polje in en kup stvari še. Pogled proti Cerkniškemu polju pa gori Čarovnic. Tale ogrevalni del po cesti je mogoče malo daljši, kot bi si želel, ampak zdaj pa počasi prihajamo do razpotja. Evo ga razpotje, ampak do Rakovega Škocjana pa sigurno je ura 25. Toliko cajta sigurno hodim. Grem pa zdaj na pešpotko, malo višji spet prečkamo eno cesto, pa na vrh, pa po eni cesti malo krožne poti naredili. Za dol se bom pa malo višji vračal, pa dol po neki potki, je pa mislim, da ne markirana. Bomo pa videli, ali sem zgubil ali kva bom naredil. Par 10 metrih, sem embarkacij spet povabljen na pešpotko. Opazite razliko, ko klele je še vse brez listja, da v Rakovem Škocjanu je bilo pa vse že zaraščeno. Šlanc pa ne popuščaj, je prav idealno za srce malo zluftati, pa ga malo obrate dati. Ne vem, če se uvidel, ampak Medo je tamle, laufa dol. Tega pa že dolgo nisem videl. Prav hudo je. Nisem medveda zdajle videl, ne 2-3 leta je. Sploh ne takole, 4 leta ga pa nisem tako, da nisem v avtu. Nazadnje sem ga v avtu srečal. Tako da sem ga pa srečal sigurno že zdajle, po mojem, da tole 14-tič, 15-tič in vedno je bila lepa izkušnja. Tako da, kar se mene tiče, je strah pred medvedi, sam strah. Dober pogled. Spod je Cerkniško polje, Slivenca. Tukaj za drevesom, po mojem, da je zadnji Trdinov vrh, pa tole tam zadnji najvišji bi rekel, da je Kum. Tamle je po mojem, da je Krim, Cerknica, pol so gor malo više Begunje, pa mislim, da je pol Bezulak, pa Kožlek, pa zadnji pol Barunica, pa Kamniško-Savinjske Alpe. To je pa Rakek. Tam ne zgleda pa kaj en rov,
iz Prve svetovne vojne ali pa izpred Prve svetovne vojne, ki so hoteli na Savi oziroma Ljubljanci delati obrambno linijo. Dobrodošli na velikem Javorniku, najvišjem vrhu Javornikov. Bled se moram hitro. Tisoč 268 metrov sem visok. Tole je pa drugače hiška od postojnskih radioamaterjev. Žal pa Javornik nima, veliki Javornik nima razgledov. Bi prav super bi bilo, če bi bil tule en razgledni stolp, ne. Bi pa se kopalo v razgledih. Ja, nič razgledov ni, tako da tudi vreme ni najbolj prijazno. Da je bilo ful super, ko sem gor hodil, sem res Švico na polno, pa se je pa tle gor oning sledil. Se pa tudi slišim, da so začeli na počku razbijati pa pokati. Gremo polno smer naprej, ne. Tamle dol je pa Snežnik. Grem zdajle točno v smeri Snežnika, ampak ne prav dolg, no. Tole, če pa prav vidim, je pa večina sokronce bile, oziroma so že zdaj odcvetele. Tole malo naprej pridem pa na cesto, pa naprej. Tukaj pa nekaj, grem pogledat, kaj je. Seveda tudi malo čemaža vmes. Tole je bil zagotovo nek vojaški objekt, ampak ne vem pa od kdaj. Ja, verjetno je bilo tole vse iz časa Rapalske meje, ker Postojna je bila pod Italijo, Cerknica pod Kraljevino Jugoslavijo in predvidevam, da je šla tle čez meja. Tudi tisti jarek, ki sem ga pred vrhom posnel, je malo, če ga pa naši delali pred Prvo svetovno vojno, bilo malo čuden, ker gleda proti Ljubljani oziroma proti naši strani, proti Italiji, ne. Tako da, po mojem, da je tole kar Rapalska meja. So pa drugače teli Javorniki tudi raj za gorske kolesarje. Je tukaj prepredenih en kup cest, pa vem, da tudi motoristi tle gor zelo uživajo, ali pa te štirikolesniki imajo neskončno poti. Tale jasa je orisana na zemljevidu,
Pa sem upal, da ima kjer razgleda. Zato sem šel tukaj po cesti. Lahko bi šel pa tudi po ena pot je vrisana na drug stran tega hribčka, ampak se vam zdaj malo združeno. Ampak tukaj sem rekel, zaradi tele jase, sem upal, da se kaj proti Pivki vidi. Tole nisem 100%, ampak po mojem, da je medvedje delo. No, tukaj z leve ne bi tista potka prišla, ki sem jo prej omenjal. Cesta gre naprej. Jaz grem pa semle proti cerkniški strani. Evo, zdaj sem pa prek Česnovega sedla. Aha, evo, markacije gre semle. Ne, tudi sem. Aha, tle zdaj, evo, na markirano pot sem prišel. Prek Česnovega sedla grem zdaj nazaj dol proti izhodišču. Tukaj sem samo prečil tole markirano pot. Sicer na zemljevidu pa nimamo označen, da je tle kaj markiran. Jaz pa sledim kar teli vlaki. Med drevesi se pa lepo vidi reko Rak v Rakovem Škocjanu tamle. Potka je pa, oziroma tale vlak je pa zelo prijetna. Glede na to, da gre tale vlaka v ovinkih oziroma cikcak dol, me je kar malo bližnjice vžgal, pa je. Vlak je na koncu vedno na cesto pripeljal, ne. Ker so seveda namenjene, da s traktorji oziroma s temi delovnimi stroji les pripeljejo do ceste, kjer, oziroma zvlečejo do ceste, kjer pol ga pridejo pobrati tovornjaki, ne. Tako da tudi tale vlaka bo mene pripeljala kmalu do ceste. Zdajle sem se spomnil, da je verjetno vredno omeniti, da tukaj se pravi Javornike delijo tudi. Na eni strani imamo presihajoče jezero v Cerknici, ki ga v bistvu verjetno vsi poznamo. Tudi največje slovensko jezero, kadar je polno, mislim, da je, piše kaj, ne 8-krat ali 10-krat večje kot Bohinjsko jezero, nekaj takega. Enkrat je taka orang cifra. Na drugi strani so pa Pivška presihajoča jezera, zato pa verjamem, da pa marsikdo ni slišal, ne. Teh jezer je pa, mislim, da jih je celo več kot 10, kadar so vsa polna. Dva sta pa taka kar konkretna, in tudi priporočam to pogledati, no. Imam tudi na spletni strani v naravo.si, imam tudi izlete okoli Pivke, lahko združite tudi s Pivškim vojaškim muzejem, pa potem imajo to tudi Pivški muzej v presihajočih jezerih, imajo Sveto Trojico, gor Martina Krpana, ki pelje po mojem mnenju mimo najlepšega od jezer. Sem prišel pa na cesto, po mojem pa po cesti dol, vsaj nekaj cajta. Na goro Martina Krpana in to je to, ja. Malo me je zmedla ta cesta. Ampak ne vem, kaj s temi medvedi, da toliko radi po cesti rejo. Tako včasih imam feeling, kot bi hotel reči, posirjen si na te vaše ceste, ali nekaj takega. Pogosto vidim tele njihove umetnine na cestah. Kljub temu, da je tole še ena tura v bližini mojega doma, danes nisem pozabil niti za jesti, niti za piti sabo. Ker zadnjič, ko sem šel na nanos, sem za jesti pozabil sabo, ko sem šel pa tam okoli Planinskega polja, pa tam sem pa za piti pozabil. Danes pa vse. Tale cesta, na kateri sem, se pravi, ko zdaj levo pele, je tista, ki sem že v štartu po njej hodil, ne. Ampak zdaj, kakor sem jaz si zamislil pot, gre pa tlele dol nekje neka vlaka, samo moram še najdeti.
Piše, ko čas me prav preseneča, ko vse je na teh zemljevidih označene, pa koliko natančno so tele vlake vrisane. Kar naenkrat sem pa spet prišel v zelene gozdove. Evo ga, pa sem spet na markirani poti, pa na cesti tudi. Če slučajno niste vedeli, so tole Maričkine poljane. Glede na to, da je par metrov ceste, sem rekel, gremo še globoki dol pogledati. Verjetno tudi ena od udornic tlele okoli. Markirana pot za veliki javornik gre gor, jaz pa protrakal Moškocijanov. Ta markirana pot se verjetno pol tam gor na cesti, ker sem šel za gor, ker je bila tudi smerna tabla za Cerknico, verjetno je to ta pot, oziroma sem siguren, da je. Je. Evo ga, naš krog se zaključuje in gremo samo še do Rakovega Škocijana. Sem pa zdajle poklepetal z enim gospodom na hitrico, pa sem med drugim tudi omenil, da sem medvede srečal, pa je rekel, je pa zadnjih par let je zelo malo medvedov tle okoli. In sem rekel, kako pa to? Rekel, ja, verjetno je posledica tega, da je veliko bilo pozebe zadnje 4 leta in so se verjetno pač grejo za hrano, ne. In včasih je rekel, da jih je bilo tle res ogromen, da jih je pa bolj malo. Ampak verjetno, če bo spet letos, mislim, da ali pa je bila tudi pozeba, se ne vem, tlele, pač pridejo nazaj, ne, kakorkoli. Je pa zgleda tle dol dežval, ker listi so ful mokri, ker sem se malo naslanil na drevesa, me je kar orenk poškropil. Lepe hiške tle delajo, ne. Ja, to bo počas to za današnjo avanturo. Super tura, planu sem imel, oziroma želja je bila že kar nekaj cajta na Javornik skočiti, se pravi veliki Javornik. Vedel sem že v štartu, da prav v kopu se v razgledih ne bom, ampak tisto, kar je bilo res lepo za videti. Mi je pa kar zanimiv, ker po makadamskih cestah ne hodim prav tako, nisem navdušen hoditi po njih, ampak danes mi je bilo pa prav super. Ne vem, ali zaradi tega, ker je ta odmaknjenost, ali v glavnem prav živel sem. Luštno je bilo malo iskati te lepotke, gledati, spoznavati tole hosto. Vrhunce je bil siguren medveda po dolgem cajtu videti. Drugače pa res tako odmaknjena tura, za tiste, ki imate radi biti sami. Tukajle verjamem, da nikoli ne boste prav hudo veliko ljudi srečali. Edino, če ima kakšen organiziran pohod, pa kaj takega. Sicer pa to, kar sem vam omenil za Rakov Škocjan, bom dal zdajle na koncu, bom dal še par fotk, bom probal poiskati v svojem arhivu
Tako da tisti, ki ga ne poznate, da malo idejo dobite, kako se, oziroma kako lepo je tle. Nič, sem nazaj pri hotelu in bodi ga dovolj za danes. Imejte lep dan še naprej, radi se imejte, lepo se imejte, pejte v naravo, pa ful uživite. Se kmalu vidimo, čau!